Pozdravljeni. Po končanem testiranju na progi v Bahreinu je prav, da naredimo še tretji del mojih osebnih ocen glede razmer sil na štartnem razporedu svetovnega prvenstva Formule 1. Tako kot sem podal moje osebne ocene o končanih testiranjih na progi v Barceloni in seveda v drugem delu po koncu prvega tedna na testiranjih v Bahreinu, je na vrsto prišel tretji zaključni del tega mojega ocenjevanja onega, kar sem videl na progi. Tako v prvem kot v drugem delu smo uporabljali, dovolite mi izraz, tisto osnovnošolsko metodo, torej ocene od 1 do 5. Ampak danes je prav, da v naše ocene vključimo vse, ne samo tisto, kar smo videli v tretjem tednu zimskih testiranj, ampak vse, kar je moč razbrati iz ekip. Naslednjič, ko jih bomo videli na progi, bo začetek letošnjega svetovnega prvenstva, zato ne smemo izpustiti nobene podrobnosti. In verjetno se boste strinjali z menoj, da lahko letos v tem trenutku ekipe uvrstimo v 3 večje skupine. In torej bi težko podali ocene od 1 do 5, temveč bi lahko dejali, da v prvi skupini so tisti nezadostni, v drugi dobri in v tretji odlični. Seveda tudi znotraj skupin so rahle razlike, ampak danes si bomo zadevo ogledali seveda malce drugače. In začenjamo z onimi, ki so si po mojem mnenju zaslužili nezadostno. To sta 2 ekipi in verjetno vsakomur izmed vas je jasno, kateri 2 sta. Na eni strani Aston Martin, na drugi strani Cadillac. In tu bi lahko dejali, da gre za 2 popolna ekstrema, vsaj kar se tiče samega bolida. Če je bolid ekipe Cadillac izjemno enostaven, da ne bom dejal preveč preprost, je oni, ki smo ga videli pri Aston Martinu, verjetno najbolj futurističen na celotnem štartnem razporedu. A če ima prvi, tisti, ki ga sestavljajo pri Cadillacu, neko, imenujmo jo dostojno zanesljivost, nima hitrosti. Po drugi strani pri Aston Martinu ne moremo govoriti o kakršnikoli hitrosti, ker je bolid v temeljih nezanesljiv. In tu je treba povedati, da pravzaprav verjetno srž problema teči nekje pri menjalniku, verjetno tam okrog sklopke, ampak dejstvo je, da je Honda sama priznala, da so v zaostanku. In to, vsaj po mojem iskrenem mnenju, je izjemno hud. A ne smemo pozabiti na nekaj. Tudi v svetu motošporta veljajo določena nenapisana pravila. In v tem primeru bi lahko dejali, da zanesljiv bolid težko postane hiter, medtem ko je lažje hiter bolid napraviti zanesljiv. Videli bomo, kaj jim bo uspelo narediti. Namreč Aston Martin si verjetno zasluži biti bolj konkurenčen. Pri Cadillacu se pa bojim, da bomo gledali, kako bodo zadnji z velikanskim zaostankom od predzadnjega. In to je nekaj, kar smo napovedovali že pred samim začetkom sezone. Ampak izgleda, da
Američani s to svojo, recimo temu, okolostjo so mislili, da v Formuli 1 bodo že kako uspeli. Kot sem dejal, videli bomo. V drugi skupini, tisti, imenujmo jo dobri ali pa jakostni skupini B, kakor želite, imamo seveda največjo skupino. Tu so prisotne ekipe, kot so Alpine, Williams, Racing Bulls, Haas in seveda Audi. Kako je nekako postavljeno razmerje znotraj teh ekip, je zaenkrat morda marsikomu še rahlo težko razbrati, ampak dejali bi lahko, da vsaj po mojem tam pri dnu sta se znašli ekipa Williams in Alpine. Pri Alpinu smo seveda videli tisto domiselno rešitev na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju. Rešitev, ki so jo že začeli kopirati. Ampak v samem štartu imajo pri Alpinu veliko negativno točko. O njej smo govorili precej, imenuje se Franco Colapinto. In zaradi tega bi lahko dejali, da nekje realno gledano Alpine tekmuje z enim konkurenčnim bolidom, kar je seveda velikanska ovira. Po drugi strani imamo Williams. Tu smo verjetno vsi mi pričakovali več. Namreč pri Williamsu so že sredi lanske sezone med prvimi zaključili z razvojem tedanjega bolida, da bi se koncentrirali na letošnjega. Nato smo videli ono velikansko zamudo in treba jim je nekaj priznati. Ko so prišli v Bahrein, jih nismo videli z neko večjo težavo. Tudi napravili so, vsaj po mojem, zavidljivo število krogov, ampak sam bi rad tu poudaril, da pravzaprav pri Williamsu ne vidimo nič kaj takega. Podobno kot pri Alpinu in seveda že prej omenjenem Cadillacu, imajo tu pull rod spredaj, kar verjetno ni najbolj genialna izbira za geometrijo prednje preme. In praktično pri njihovem F48 nismo videli nič kaj takega. Tudi rezultati na progi niso bili verjetno v skladu z pričakovanji mnogih navdušencev. Nato bi lahko dejali, da imamo ekipo Racing Bulls ter na drugi strani Haas. Po svoje bi dejali, da obe ekipi nista imeli večjih težav. Pri ekipi Racing Bulls vam priznam, da tisti ogromni zgornji vstopnik mi še ni jasen, kakšno vlogo ima, kje je prednost tega, ampak tu pri tej ekipi iz Faence moram poudariti nekaj. Arvid Limland je pokazal, da je verjetno iz pravega testa. Ni napravil preveč napak in skozi celotna testiranja se je solidno odrezal. Torej, noben fenomen še do te točke, ampak ni napravil nobene večje bedarije. Liam Lawson, kot smo že mnogokrat dejali, je ostal v Formuli 1, ker pri Red Bullu pravih alternativ niso imeli. Po drugi strani pri ekipi Haas imamo Ocona ter Bermana, ki sta zopet zanimiv vozniški par, predvsem Oliver Berman, obeta. Če se ustavimo sedaj pri bolidih, bi zopet lahko dejali, da so pri obeh ekipah solidni in seveda, da pričakujemo dobre rezultate. In seveda kot zadnjo ekipo v tej skupini moram omeniti Audi. Audi, ki je presenetil z tisto varianto B, vsaj kar se tiče bočnih struktur, in ne smemo pozbiti nekaj, da so prav oni kopirali
tisti sistem, mehanizem na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju, ki smo ga videli že pri prej omenjeni ekipi Alpine. Tu velja poudariti, da Gabriel Bortoleto je seveda razred ali dva boljši kot Franco Colapinto, po drugi strani Nico Hülkenberg je neke vrste garantija. In seveda, po mojem mnenju, ima ta novo nastala ekipa z novim pogonskim sklopom v tej, recimo temu, srednji skupini najvišji potencial. Mogoče ne bo prišel do izraza na prvih dirkah, ampak izgleda, da se kaj hitro želijo približati onim tam na vrhu. In seveda na vrhu imamo 4 ekipe. Verjetno vsakomur izmed vas so znane, katere so. Govorimo o McLarenu, o Red Bullu, o Mercedesu in o Ferrari. Sedaj, katero postaviti malce bolj naprej in katero malce bolj nazaj. Tu bi rad poudaril, da po mojem osebnem občutku tista, ki je med temi vodilnimi malce najbolj zadaj, je v tem trenutku McLaren. Prvič nismo videli nič kaj takega presenetljivega. Če primerjamo, na primer, McLaren z Mercedesom, bomo videli, da aerodinamično si dokaj podobna. Čeprav rezultati niso kazali v to smer, ampak pri McLarenu imamo še zmeraj nerešeno neko ključno vprašanje. In seveda to je tisto znano, kdo je prvi in kdo je drugi voznik. In če mi sedaj nekdo reče, da je logično prvi voznik Lando Norris, se je treba vprašati, ali se Oscar Piastri s tem strinja. Mogoče ja, ampak nisem popolnoma prepričan. Po drugi strani imamo verjetno stopničko više Red Bull, kjer obstajajo določene govorice, da so njihovemu pogonskemu sklopu celo malce znižali režim vrtenja zaradi prevelikega zanimanja publike, ampak po mojem gre za govorice. V zadnjem tednu so pokazali zanimiv prednji aerodinamični stabilizator z valovitim glavnim profilom in videli bomo, ali ga bodo uporabili tudi na dirki. Ne smemo pozabiti, da sam Izak Hadjar se je pokazal bistveno v boljši luči kot na primer pred njim Yuki Tsunoda in že citirani Lawson. Max Verstappen je pa svojevrstna garancija. Garancija za uspeh, po mojem mnenju, na štartnem razporedu v tem trenutku najboljši, najbolj kompleten voznik izmed vseh. Seveda ostaja odprto vprašanje pri kvaliteti pogonskega sklopa, ampak Red Bullov bolid je že po svojem ustroju, na primer, čisto drugačen že od prej citiranega Mercedesa. Vidimo, da je na primer že po čelni površini bistveno ožji od onega, kar bi lahko pričakovali, kar pomeni seveda manjši zračni upor, višjo končno hitrost. Na enakem nivoju kot Red Bull vidim tudi Ferrari. Čeprav mnogi navdušenci, predvsem navijači, vidijo Ferrarija tam daleč spredaj, bi vas rad opozoril na 2 točki, ki sta vsaj meni osebno pomembni. Najprej imamo tu podobno težavo kot pri McLarenu. Kdo je prvi in kdo je drugi voznik. In čeprav vem, da bi mnogi sedaj dejali, ja, Charles Leclerc je pa vendarle prvi, smo zopet prepričani, da se Lewis Hamilton s tem strinja. In seveda obstaja še zmeraj odprto vprašanje glede njegovega inženirja na progi, kar lahko vsaj v prvih fazah pripelje skuderijo do
slabših ekipnih rezultatov. Druga točka, o kateri, če boste želeli, bomo diskutirali v posebnem prispevku, je pa vezana na neko anomalijo, ki sem jo zapazil pri telemetriji. Tudi v trenutku, ko je Ferrari dosegel izjemno dobre čase na koncu testiranj, je imel nizko končno hitrost. In če pogledamo malce bolj za nazaj, bomo ugotovili, da Ferrari ni nikoli izstopal svojo končno hitrost. Zdaj pustimo pri strani tisti vrteči se pomožni profil na zadnjem stabilizatorju, ki po mojem mnenju ne deluje. Ampak menim, da ukolikor so podatki pravi, smo morda pri Ferrariju tudi na pragu resne težave. A o tem, če boste želeli, v posebnem prispevku. Na vrhu je seveda za manjšo prednostjo Mercedes edina ekipa, ki je ostala, edina, ki je bila konstantna skozi celotna testiranja, edina, ki je tudi pri razvoju šla neko logično, malce da ne konservativno pot, ki pa tudi preseneča. Pri Mercedesu smo videli, na primer, bistveno zožane bočne strukture in seveda aerodinamično bolj zanimiv profil, ki je že malček začel spominjati na onega pri Red Bullu, čeprav še ni dosegel tega ekstrema. Po drugi strani, na zadnjem dnevu, smo videli tudi to pojavo na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju. Če pogledate na samih konceh pomožnih profilov, so se pojavili še dodatni mini profili, ki verjetno pomagajo pri samem oprijemu zadnje osi. Seveda, tu ima lahko vsakdo svoje mnenje, svoj pogled, ampak ne smemo pozabiti na nekaj, da pri Mercedesu je jasno, kdo je prvi in kdo je drugi voznik. Nimajo težav z inženirji. Njihov pogonski sklop, generalno gledano, zgleda izjemno konkurenčen in slišali smo, kako se je končala praktično ta zgodba z grožnjami okrog protestov. Tako da v tej prvi fazi bi lahko dejali, da imajo, kar nam je lahko znano iz dostopnih podatkov, vse tiste stvari na pravem mestu. Seveda, težko bo sedaj napovedati, kaj se bo zgodilo na veliki nagradi Avstralije. Ampak treba je bilo napraviti še ta zadnji del mojih ocen. Verjetno marsikdo se bo strinjal, marsikdo tudi ne, ampak kot ponavadi, zato so odprti komentarji, kjer bomo lahko z argumenti povedali marsikaj. A za danes je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.